Tisti, ki je manjkal na letošnjem novogoriškem reliju, je prav gotovo zamudil eno izmed najboljših dirkaških zabav letošnje sezone. Zahtevne in atraktivne hitrostne preizkušnje, slikovita kulisa goriških gričev in množice navdušenih gledalcev so ponovno poskrbele za avtošportno prireditev po meri sladokuscev. Ne le, da je bil to najdaljši slovenski reli sezone, vroče in nepredvidljivo je bilo tudi z tekmovalnega vidika, do samega prihoda posadk na ciljno rampo. Priljubljenost relija v okolici Nove Gorice je posledica tradicije in 80-letnega dela domačega društva AMD Gorica. Le še bled je spomin na začetke samostojnega relija v Novi Gorici, ki so ga najprej kot kratko sprintersko dirko organizirali na Banjški planoti in se je do danes razvil v moderno in evropsko odmevno prireditev. Sedma izvedba relija je tudi letos štela za FIA Evropski reli pokal in pokal Mitropa. Vse to pa je napovedovalo kakovostno in izenačeno mednarodno konkurenco. Na štartu relija se je zbralo skoraj 100 posadk, od tega 9 vrhunskih dirkalnikov razreda R5, ob tem pa še kar 14 dirkalnikov razreda R2 in tudi 11 atraktivnih starodobnih vozil. Češki voznik Ondrej Bisaha, aktualni prvak FIA Evropskega pokala v centralni regiji, je svojo atraktivno Ford Fiesto RS opremil štartno številko 1. Our exception is take some points for ERT because we need this. Pričakovati je bilo, da bosta njegova glavna tekmeca bržkone vodilna dirkača slovenskega državnega prvenstva Rok Turk s Peugeotom 208 R5 in Claudio De Checo s Hyundaijem i20 R5, ki je v preteklosti že trikrat slavil na novogoriškem reliju in mu ceste očitno zelo ustrezajo. Sedmi male reli Nova Gorica je štel tudi kot četrta preizkušnja letošnjega slovenskega državnega prvenstva. Ta reli zaradi svoje dolžine prinaša večji obseg točk in je tako eden prelomnih trenutkov sezone. Idričan Rok Turk je s sovoznico Blanko Kacin dobil prve tri relije in tako prepričljivo vodil v skupnem seštevku. Turk je s Peugeotom 208 R5 ekipe OPV Racing trenutno edini Slovenec, ki vozi dirkalnik razreda R5 in se tako lahko poteguje tudi za najvišja mesta v skupni uvrstitvi. Tako celo leto, no, so kar visoka. Sam se postavljam visoka merila, leto smo jih nekako dobro oddelali do zdaj in tudi na to dirko gremo nekako v borbo za čim boljšim rezultatom. Tako do vse dirke do zdaj, no, bomo štartali, bom rekel, na vodilno pozicijo, pa da vidimo, kaj lahko v soboto začer pripeljemo v Gorico. V državnem prvenstvu si je pred novogoriškim relijem nabral 21 točk prednosti pred najbližjim zasledovalcem Claudijom De Checom. Oba dirkača sta trenutno z dirkalnikoma R5 za ostale tekmece realno nedosegljiva. Med dvokolesno gnanimi dirkalniki smo si ponovno mladih dirkačev sa izkušenim Aleksom Humarjem, ki letos v državnem prvenstvu še ne pozna poraza. Konkurenca v sprednjemu pogonu je zelo močna, veliko probov hitrih, posebne domačini tukaj bojo probali dati več kot vse od sebe, tako da mislim, da bo dirka zanimiva. Tudi vreme zna biti malo, rekel, spremenljiv, tako da bo pestro, ampak me dobro probala iztrš čim več, probati se čim hitreje peljati in pa bomo vedeli. Čeprav je letos konkurenca v tem razredu zelo kakovostna in tudi številčnejša kot lani, je Humar zanesljivo dobil vse tri relije. A svojo priložnost je v tem razredu iskalo več dirkačev. Tim Novak, Jernej Fakin, Grega Premrl, Marko Grossi. Vsem želim, da bi prišli v cilj, vsem posadkam in pa da bi tudi jaz srečno zaključil to dirko. No. Fantje dobro poznajo te, bi rekel, hitrostne preizkušnje. Tukaj sem zdaj z novim avtom, ponoma na novo vse zloženo. Upam, da bo vse delalo in da bom prišel v cilj, vsaj enkrat končno, in da bo vse kot mora biti. Simon Rončel, med njimi pa tudi glavni adut domačega kluba organizatorjev AMD Gorica, Denis Mrevlje s sovoznikom Rokom Gomizeljem. Člani AMD Gorica osnovnega koncepta relija niso bistveno spreminjali. Skupaj je imel 12 hitrostnih preizkušenj v skupni dolžini 150 km. Nekoliko drugačen je bil zgolj razpored in tako je bila že v petek na sporedu najdaljša preizkušnja relija pri Ligu. Ta je bila dolga 22,8 km. Posadke pa so jo morale odpeljati dvakrat.
S tem je petkov popodanski del pridobil na veljavi, saj je imel za skoraj 60 km hitrostnih preizkušenj. Przenci se mi izredno dopadejo, Gorica, v Gorici se zmerim dobro se pelju, tako da upam na ene dobre vožnje, atraktivne vožnje in čim več gledalcev. Grip asfalta je ta prav, jaz mislim, da bomo kar uživali na njih. So zelo tehnično zahtevni, predvsem dva najdaljša brzinca, Lih in Kambreško, mislim, da tam se bo dalo narediti kakšno večjo razliko, jasno, lahko jo pa tudi zgubiti. Medtem, ko ostale hitrostne preizkušnje bodo verjetno bel tam iz časi, tako da predvsem no se mi dopadejo in jaz komaj čakam, da gremo na njih. Potrebno bo biti previden, paziti bo treba na cegle, ki so jih nastavili na brzincih, da preprečujejo sekanje, tako da tam se lahko hitro zgodi kakšna napaka, pa prebiješ kakšno gumo, tako da bomo videli. Drugi dan relija je bil z dolžino 90 km za polovico daljši. Na mesto hitrostne preizkušnje Lig so dirkači v soboto vozili preizkušnjo Kambreško, ki je bila lani še del petkovega dela. Sedmi male reli Nova Gorica se je začel spektakularnim ceremonialnim štartom pred Perlo v središču mesta. Vse posadke relija so dotedaj opravile s formalnostmi pred štartom, pripravile so dirkalnike in jih zvečer pripeljale v središče Nove Gorice. Tam so se na ceremonialnem štartu predstavile številnim obiskovalcem, ki so začutili prvi vonj dirkalnega visokooktanskega bencina in s tem tudi povabilo na pravi dirkaški spektakel, ki je sledil. Za posadke se je pravo dokazovanje začelo v petek popoldan s prvimi petimi hitrostnimi preizkušnjami relija. Vsi udeleženci in gledalci so jih pričakovali z nestrpnostjo, saj je bilo pričakovati, da bodo po njih že dobro znana razmerja moči v posameznih razredih. Že dopoldne je bil na cesti med Krombergom in Ravnico predviden uradni shakedown test, popoldne pa je šlo zares. Na sporedu je bilo pet hitrostnih preizkušenj. Za dirkače je velik test predstavljala najdaljša preizkušnja relija Lig, za gledalce pa je bilo najbolj zanimivo na zadnjem ovinku pred ciljem krajše preizkušnje pri Krombergu. Tam je petkova zadnja preizkušnja potekala že po noči. Ena izmed novosti letošnjega relija je bila izvedba uradnega shakedown testa. To je krajše uradno testiranje pred štartom relija, ki je namenjeno zadnjemu preizkusu dirkalnika, iskanju nastavitev in pravih dirkaških občutkov pred prvo hitrostno preizkušnjo. Shakedown test v dolžini dobrih 2 km je potekal na delu hitrostne preizkušnje med Ravnico in Krombergom. Na shakedownu so bili gledalci priča tudi težavam nekaterih posadk. Najbolj jo je po izletu z ceste skupil dirkalnik domače posadke Žbogar Lah, katera zaradi nesreče ni mogla nadaljevati z relijem. Petkov vrstni red posadke po pričakovanju krojila najdaljša hitrostna preizkušnja relija Lig. Na hitrostni preizkušnji med Ravnico in Krombergom so bile razlike majhne, obe pa je dobil češki voznik Ondrej Bisaha s Fordom Fiesto R5. Drugače je bilo na 22,8 km dolgi preizkušnji Lig. Na prvi izvedbi je bil najhitrejši slovenski prvak Rok Turk s Peugeotom 9,9 sekunde pred Klaudijom Dečekom v Hyundaju
ter 10,3 sekunde pred Krištanom Hidegom v Škodi. V diviziji 2 je zaradi težav s črpalko za gorivo na prvi izvedbi HP League skoraj minuto izgubil favorit Alex Humar. Poslednično pa je povedel tim Novak, ki je bil na 12. mestu drugi najvišje uvrščeni slovenski dirkač. Tudi na drugi izvedbi hitrostne preizkušnje lige slavil Rok Turk, leda tokrat z 2,3 sekunde prednosti pred Ondrejem Bisaho in 11,5 pred Federikom Laurenčičem. Idričan se je tako že po štirih hitrostnih preizkušnjah privozil skoraj 22 sekund prednosti pred Bisaho, potedaj najbližjim zasledovalcem. Klaudijo Dečejko na tretjem mestu je zaostajal 27 sekund in pol. Ti preobrati so napovedovali zanimivo nadaljevanje relija, ko so poskušali osmoljenci nadoknaditi izgubljeno. Tudi Novak je na drugi HP League izgubil veliko in tako je Humar za njim zaostajal le še 25 sekund. Še nekoliko bližje pa mu je bil domačin Denis Mrevlje. Večerna hitrostna preizkušnja med Krombergom in Ravnico ni ponudila večjih sprememb, a se je tu zbrala nepopisna množica gledalcev, ki so videli izjemno spektakularne vožnje. Tako je bil slovenski državni prvak Rok Turk na odlični poti, da postane prvi slovenski zmagovalec relija v Novi Gorici. Po prvih petih preizkušnjah je namreč imel 22,2 sekunde prednosti pred Ondrejem Bisaho. Smo kar zadovoljni, no, moram reči, da nekako po planu, ki smo si ga zastavili, smo skoraj delali, tako da za danes je to, moramo biti zadovoljni, jutri pa naprej. As I said, we have little problems, but in this position we are very happy, because for us it's not needed to be first. Needed to see finish in good result. So we are very happy. Za Bisaho je tretje mesto držal Klaudijo Dečejko, ki je zaostajal 33 sekund. Prvo peterico sta dopolnila še Federico Laurenčič in Krištjan Hidek. First place in the Croatian championship, but this is very important for me. We hope to win this race, the Croatian championship, but the ART is the same important. And today have a mistake in the tires. The front, the first round we take middle tires, and the second round the hard tires, and all change. But not so wrong, this is a rally. Na 10. mestu je bil drugi najhitrejši Slovenec Darko Peljhan, ki je na 5. preizkušnji prehitel tima Novaka. Ja, moram reči, da smo zdaj končno dobili komponente, ki so manjkale, bile dolgočasno naročene. Tudi cela dirka nekako posvečena nastavitom, preizkušanju, testiranju. Sčasi smo, bom rekel, mogoče kakšno pikco hitrejši, ko smo bili včasih z Mitsubishi Evo 10, je pa še ogromno rezerve. Temi tudi brez noči, malo je bilo mokro, mi smo bili na trdim krumu, tako da je bilo kar pestro. No. Ja, po eni strani sem zadovoljen, smo podelili, ampak tempo bi bilo bil predtaj boljši. No. Vsekakor gremo na polno in potem pa upamo, da bo to zadoščal za najvišje mesto. Ta je vodil v državnem prvenstvu divizije 2, kjer sta za njim 20 oziroma 25 sekund zaostajala Denis Mrevlje in Alex Humar. Ja, smo imeli kaj kup problemov, nismo lih začeli najboljše, malo nam je tehnika nahajala, malo izbira pneumatik, tudi
tekma, smo veseli, da smo prišli prvi dan skozi, no, je bilo kar pestro. Ja, bomo videli, kako se bo jutro odvilo, sigurno bomo provali zjutro napasti in bomo videli pa po prvem kroju, kako bo stala situacija, ali se bo borilo za kakšna mesta ali bomo odpeljali dirko do konca. Mislim, da bo treba jutro protestniti, tako da tukaj je prekratka za nadoknaditi kaj, kar smo zgubili na drugi preizkušnji tiste. Mislim, da je bilo kar blizu minute, ampak jutro je še dolg dan. V diviziji 3 državnega prvenstva je bil v petek najuspešnejši Aleš Zrinski pred Martinom Mlinarjem in Slavkom Komelom. Sva kar zadovoljna, no, malo sva imela težav na prejšnjem drsečem pa temnem brzincu na ligu, drugače je bilo pa brez kakšnih večjih problemov, tako da zaenkrat je vse po planu. Načrt za jutar je, da bova probala uživati, ker je napovedan sončno vreme, a ne, in narediti tudi kakšen novink za publiko, glavnino pa zase, jasno. V diviziji 1 pa sta bila najhitrejša Martin Štucin in Alen Lampe. V soboto so bile glavne točke za obisk gledalcev spet preizkušnje na planoti Banjšice, kjer se je začela pisati zdaj že 7-letna zgodba novogoriškega relija. Vse 3 sobotne preizkušnje so se vozile 2-krat, zaključek relija pa je bil tudi letos s hitrostno preizkušnjo od Kromberka proti Ravnici. Jutranjo hitrostno preizkušnjo mimo Kambreškega so morali organizatori zaradi težav z radijskimi povezavami odpovedati. Naslednji 2 pa so izpeljali nemoteno. O 8 hitrostnih preizkušnjah 7. male relija Nova Gorica je bil v zanesljivem vodstvu Rok Turk. Sovoznico Blanko Kacin sta še nekoliko povečala prednost pred Ondrejem Bisaho in Klaudijom Dečekom. Bisaha je za Turkom zaostajal 30 sekund in pol, Dečeko pa 44,9 sekunde. Italijan je imel le 2,6 sekunde naskoka pred rojakom Federikom Laurenčičem in še dodatne 3,1 sekunde pred Mađarom Krištjanom Hidekom. Po prvem krogu sobotnih hitrostnih preizkušenj je bil drugi najhitrejši Slovenec Darko Peljhan, ki se je v petek zvečer prebil med najhitrejše voznike dvokolesno gnanih od dirkalnikov. Med temi so bile razlike izjemno majhne. In Novak je še vedno podil, a so mu bili tekmici vse bližje. Favorit Alex Humar je tako po petkovih tehničnih težavah zaostajal le še 1,3 sekunde. Denis Mrevje pa za Humarjem za 6 sekunde. V konkurenci relija je bilo pred zadnjim 4 hitrostnimi preizkušnjami še 80 posadk. Thank you.
Deveta preizkušnja pri Kambreškem je bila druga najdaljša na celotnem reliju. Na njej je kar 3 minute in 26 sekund izgubil vodilni Rok Turk. Poškodoval je kolo dirkalnika, ki se je povsem razletelo in moral ga je na hitrostni preizkušnji zamenjati. Izgubil je več kot 3 minute in tako tudi izgubil možnosti za prvo slovensko zmago na novogoriškem reliju. V cilj se je pripeljal s poškodovanim avtomobilom in ostal brez možnosti za končno zmago. V jednom zavoju, kad je bilo jučer ulje, smo na kraju zavoja na onom pesku došli samo malo izvana i tak je bio unutri u travi je bio jedan kamen i tamo na skala i pukla nam je felga kad smo dotaknili, onda je otpalo felga i onda smo morali stati i mijenati kotač, tako da. U principu ništa posebno, ali velika šteta. V skupnem seštevku je vodstvo prevzel Čeh Ondrej Bisaha, ki je imel tedaj pred Federikom Laurenčičem 9,3 sekunde prednosti, le dodatne 2,4 sekunde je na tretjem mestu zaostajal Claudio De Cecco. Toda že na naslednji hitrostni preizkušnji pri Morskem je odstopil tudi Laurenčič in tako se je na tretje mesto prebil Krištjan Pivec. De Cecco je po 10. hitrostni preizkušnji na drugem mestu za Bisaho zaostajal 9,8 sekunde. Med dvokolesno gnanimi dirkalnik je tako še naprej vodil Tim Novak pred Denisom Mrevljetom. Zadnji dve hitrostni preizkušnji nista več ponudili večjih sprememb v razvrstitvi. Ondrej Bisaha in njegov sovznik Peter Tešinski sta naposled opravičila številko 1 na svojem dirkalniku in postala zmagovalca 7. male relija v Novi Gorici. We enjoy very much. Very nice competition here, nice people and great media. Na cilju sta imela 12 sekund prednosti pred Claudijom Pečekom in 28,4 sekunde pred Krištjanom Hidegom. Med Slovenci je bil kljub nesreči najhitrejši Rok Turk, ki je zaključil na skupno 5. mestu, med Hidega in Turka se je uvrstil še Tomaš Pospišilik. Not be rough for us because we have problems every stage. Tomorrow is a little bit better, but now this day is terrible. I don't know why. Zelo napeto je bilo v vrhu razreda dvokolesnih gnanih dirkalnikov. Dopoldne je kazalo, da bo Alex Humar nadoknadil zaostanek po petkovih tehničnih težavah. A na isti preizkušnji kot Turk je tudi Humar prebil gumo in izgubil možnosti za zmago. Ja, ne, hotel sem, da bojo bolbe, ne, tako kot sem si želel, ampak na žalost so pač naredila napaka in so prebila Humar. Po zaostanku skoraj minute so jih ulovila. Tako da, no, pa so pa še Huma prebila, tako da je bilo za konc. To pa to, tako da večka tukaj niso mogla po tistih problemih, no. Ampak mislim, da niti četrta še niso, tako da mora počakati, pride še Greha skozi. Tako da, za ta dirka je bilo to, drugič pa borbe dalje. Pred zadnjo preizkušnjo je imel Tim Novak še 2 sekundi naskoka pred domačinom Denisom Mrevljetom. Ta je tudi v začetku relija izgubil nekaj časa s tehničnimi težavami, nato pa vozil zelo napadalno in zmanjševal zaostanek za Novakom. Toda na zadnji preizkušnji je bil Novak hitrejši in skupna razlika je znašala 2,2 sekunde. To je bila za Novaka prva zmaga v tem razredu za državno prvenstvo. Ja! Da! Stari, bravo! To! To! Stari moj, kito, to, sem vel. Ko se boriš za zmago, drugo mesto zmeraj malo hrenko, drugače pa rezultat je super, ja. Glede na to, da smo lovili več kot 20 sekundni zaostanek od včerajšnjega dneva zaradi problemov s tehniko, lahko smo super zadovoljni, pokazali smo vožnje, ta prave, tako da
si nimamo kaj očitati. No. V diviziji 3 je zmaga pripadla Alešu Zrinskemu pred Martinom Mlinarjem. To je točno to, kar so si želela ta vikend narediti, tako da sva zelo zabetonirala na eno pot do 6. naslova državnih prvakov. Tako da vse se nam je nekako išlo. Izjemo manjših težav včeraj je danes bilo res ti sprava uživanci, a tudi časi so bili za najme razmere odlični, tako da sva zelo vesela in zadovoljna s svojim delom ta vikend. Zrinski in njegov sovoznik Rok Vidmar sta si s tretjo zmago v sezoni tudi teoretično že zagotovila nov naslov državnih prvakov. V diviziji 1 je zmagal Martin Štucin pred Almom Lampetom in Mitjo Bratinom. Bel ne bil bobe, tako da špilalo je vse, koliko treba, koliko smo se zaželeli in zamislili. In dirka je šla dopeno, kontrolirano, neč kakšne kroče. Velikih posebnosti. V 95. na štartu Renija jih je skozi vseh 12 hitrostnih preizkušenj še špišno pripeljalo. Tehnično nadimo in to je to. Novogoriški reli je torej tudi v svoji sedmi izvedbi ponudil adrenalinski avtomobilistični spektakel, tako z dobrimi obeti zremo v prihodnost. Organizacijska ekipa AMD Gorica je ponovno odlično opravila svoje delo in požela številne pohvale domačih in tujih udeležencev relija. Dirkače v slovenskem državnem prvenstvu do konca letošnje tekmovalne sezone čakata še dve dirki. Prva bo na sporedu zadnji septembrski vikend v Hrvaški Istri, ko se bodo točke delile na reliju Poreč. Čeprav avtomobili Ekorelja niso dirkali in tudi glasni niso bili, je bila tekmovalnost udeležencev na precej visoki ravni. Razlike so bile zelo majhne, zahtevnost kar najmanjših kazenskih pribitkov oziroma odstopanje od predpisane povprečne hitrosti pa velika. Na vse zadnje so letos časomerilci čase merili na desetinko sekunde natančno. Prvi dan je karavana Ekorelja vozila okrog Nove Gorice in Brd, odpeljali pa so tudi klasične hitrostne preizkušnje Lig in Morsko. Drugi dan je sledila vožnja prek Predmeje proti Postojni in nato povratek proti Novi Gorici, kjer so pretekmovalci klasičnega relija odpeljali preizkušnjo Ravnica. Zmage sta se na ciljni rampi veselila Čeha Martin Venuš in Alena Venušova z električnim Hyundai Ionicom, druga sta bila Manja in Miha Vidmar z električnim Fiatom 500e, tretja pa Gregor Pavšič in Luka Gregorič s priključnim hibridom Toyota Prius. Let's go.